Ne, ne. Zdaj mislim, da smo spet, to se 3-4 leta naprej se rezervira dvorana. Ne. In nekako enostavno, prav te datume v bistvu. Zdaj, letos imamo, po dolgih letih imamo, da imamo vikend. Oni zmeraj so nam zdali. Ponovadi zmeraj smo špijali ponedeljek, torek, sreda, filharmonija, pa petek, sobota, fajn. Ne. No, je bilo tako, tako da, le, mislim, to je 30 let in smo se mogli izboriti malo ta status. Ne. Gledalci, poslušalci tebe opazujejo na odru in gledajo, kako se spreminjaš. A si ti opazil, kako se je v teh 30 letih, govorim za Cankarjev dom, spremenila publika v dvorani? Ali se je sploh? Ja, gledaj, mislim, zdaj, prvič, imamo tako dober lajčev, da jaz ne vidim točno publike. Ne? Drugo pa ne vem, mogoče prav zanimivo, da je zdaj celo več mlade publike, kot prej. Ne vem, če je nekako celo. Zanimivo, ne? Skratka, dame v krznenih plaščih se so umehile rockerjem v džinsu. A ne, dame, ko se ne plače, še zmeraj prihajajo, sveda. Skratka, album je šel, išel je tudi Ptič v vinilnem obliku, mislim, da je kot 2001. Ja, to ne smemo pozabiti. Tako je, danes Ptič je tudi... Z tovarne, z Avstrije, vinilka Ptiča, ki je sicer Ptič je šel 2000. Tudi je tudi eno veliko, veliko, veliko veselje za me. Lahko še malo koncert povega, ne? Lahko je. Zdaj smo obdelali vse. Sko, mislim, rekla sem 60 minut za to, da se pa še kakšno bodico. Kaj še kakšno bodico? Ne, nimam. Ploščo moram reči. Sam jih ne bom dal. Za plato moram reči, da je Darko Pokorn je delal oblikovanje, kot nam dela zadnje leta. Silveko produkcijo, Dallas je v glavnem priskrbel vse to, priskrbel za to presnico, dala sva distribucijo, se jim zahvaljujem. Lenka, najlepša hvala. Na koncertu imamo pa dve gostje. Ena je ena mlada punca Nina Gvardjančič, ki je zdaj že skoraj član benda, Mariborčanka. Druga gostja bo Masaja. Potem bomo rahlo pojačali inštrumentalni del, imamo enega Uroša na harmoniki, Mazija na tistem svojem pedal stil, drugač pa Male Bogove, Beltiška banda in za ne, moj oče nekaj izraža veliko željo, da je prišel. Si se je trenutno v bolnici, preboleva, strdek možganski preboleva pljučnico in korono, ampak ima trdo namero, da bo prišel in bo nastopil. Čakamo na to. Ne vem, še kaj? Kaj pa sodelovanje? Pa smo že prinesli šampanjec, punce! Smo? Dobro. Pa zadnje vprašanje, preden dam novinarje, sodelovanje s hčerko. Ali se to obeta tudi kdaj na odru? Ja, mislim, da bodo nastopili, ampak dobro, zdaj ne smem govoriti o Šiške, je Jure, etko. Ne smem govoriti o Šiške. Že povedal. Lobiram okrog teh treh punc, da bi z mamo nastopili v Šiški, ker tam bom Šiški mo sicer jaz samo vinček pil in gledal in živo, ne? Ampak mogoče bom neko matoč pil, ne? Jure, ne? Ja, tako, ali ne bom?